imam 5 ključnih trenutkov. 1. 2 metra pred vrati umirim za veslanje, se porinem v kontratok, špico čolna porinem navzdol in preprečim rotacijo. Tik pred vrati za veslajem na notranji strani dodam hitrost in zadržim v krmilni poziciji. 2. Pred vstopom v rolo se postavim bočno, da sila na čoln deluje po celotni dolžini. Ob vstopu sledi močan levi zaveslaj, zmanjša hitrost čolna navzdol, špica se obrne na drugo stran. 3. Špico mirim nad količek, da se ga ne dotaknem s čolnom. Pri obratu čolno nagnem proti vratom, rep zareže skozi vodo in čoln zasuka okrog količka. S pomočjo vode na repu močno pospešim proti toku. 4. Po zadnjem zaveslaju obrnem s kontro, jo spremenim v privlačenje. Po obratu imam veslo zunaj vrat, glavo pa v vratih. Sledi eksploziven zaveslaj, čoln zravnam vzporedno s tokom in ga porinem skozi vrata. 5. V S vstopim strani, z notranjim zaveslajem se porinem čim bliže prvemu količku, čolnu dodam hitrost navzgor, se porinem skozi linijo vrat, čim bliže drugemu količku, ob katerem se nato porinem na tok. OK.